się kolena, dziś się dejma, dejma, dejma. Hop, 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 hop. Zostały puszne, zelo smo veseli in počaščeni, da vas lahko danes tukaj gostimo. Nekjer suča teče, letjo po mrčeče, priskrpano more, naj bo glas podpore. Svečo! Srečna tekače, ali še če bile, na me bele tijele. Še posebne bitke za zmago. Mislim, na začetku smo me držalo prvo 2 km. Pa smo dal gas. Pa smo dal gas. Pričakovana zmaga? Ne, ni pričakovana zmaga, presrečna sem, ne moram verjeti sploh, da sem zmagala. Ja, imela si neke probleme z zdravjem pred časom? Ja, sem imela operacijo kolena in danes je prvi test teka. Sem se rehabilitirala 7 mesecev in zdaj sem tukaj in sem presrečna. Rehabilitacija zmago je pa v redu, prija, ne? Ja, prija, prija, očitno prija. Rezultat najhitrejše pa 34 minut in 49 sekund za Kristino Lanceta na prvem mestu. Tekaški klub, Španodonska naveza, 26-14, absolutno najhitrejši danes. S pokalom in zlato medaljo za zmagovalca Žan Čipla, pravokar z rok. Našega skakalnega šampiona Cerda Prevca. Jaz sem se mi tukaj fajn, upam, da se imate tudi vi, pa še malo sve nas čaka. Tako da en lep dan sem skupaj. Na polno, enkrat na leto bovcem. Ja, a si laufal danes? Seveda. Prosti, pa si je bilo preveč. Fun, fun run. Top. Vsaka čas prihajaš tam spodbujati. To je nekaj najlepše, kar lahko. Ko spodbuješ ovdje v dobra dejanja, to se čuje. To je svetovni prvak. To se čuje. Rozma! Na prvem mestu!
tretje mesto, Lucina Lebes, uredi proha, 39 ki je odtekla na ljubljanskem maratonu. Danes pa na Barves maratonu, naša odlična Kršina. Zastopala je Barve Slovenije na številnih evropskih in svetovnih prvenstvih. Danes pa vodilna, že jo čakamo tukaj sredi Mane, ne gledaš to, si zmartran. Povec maratona. Slabe 3 minute za vodilni moški predstavnikov. Lafam toliko polovič, lafam bolj desetke, tako da. Prva, 21. Maja Kršina na prve mesto! Slovenije na številnih evropskih svetovnih prvenstvih, tudi v gorski teki. In lahko rečemo, končno najlepšem polmaratonu v Sloveniji. Bravo, Neja, na prvem mestu za 1.29.19. Ne, super je bilo vreme, idila, super. Vzdušje enkratno. Pa dosti fantov nisi pustila pred sabo. Ja, ne vem, nisem niti. Mislim, da bomo, da bomo dekleta še čakali. Ja, pa ni, mislim, da se da neko zlo. Če pogledamo na uro. Pa si v, do, si v dobri formi. Ne, v bistvu. Minut bo podelitev številka 2, polmaratonski oziroma razdalje 22. Si smela, Jermen. Ja, ampak če rečeš 12 let, resno, pol nekaj ti pa ostane v noge. Ne, se zdi. Drugo mesto, čestitke, številko 261. Glede na to, da je zmagovalka, je vendarle klasa, ne? Ja. Kako je tvoja uvrstitev? Sem kar zadovoljna, izboljšala sem svoj čas zelo od lanskega leta. Res je eden najlepših maratonov, tako da super. Se boš abonirala vsako leto? Mogoče kar ja, ker je res vzdušje tukaj. Je lepo laufat, ne? Ja, druga polovica je kar težka, tako da za tisto mi manjka ful moči od gorskega teka, ker ga kar zelo malo teče. Tako da, v redu, no. Prva polovica, v redu, pol morajo vas manjka. Je lepo videti, ko priješ na cilj, pa se smeješ. Ja, ja, smerujem do konca, ker ne znam reči. Ja, najhitrejši vojak danes na 21-ki. Ja ne vem, če nisem tudi edini, ampak sem zadovoljen, lepo je še. Je v redu? V redu, super. Po spremstvu mladega predstavnika, verjetno svojega očeta. Mi bomo pogledali tudi imena. Quante volte hai fatto la corsa qua, Bovec? Quattro. Quattro volte. Bravissimo. Na prvem mestu, Maja Kršina! In edina predstavnica, ki je tekla pod 1.30 minutami. 1.29.19 za Majo Kršina! Najhitrejši s časom 1.25.28 Max Rozman! Pridete noter, naredimo eno kot poskupno. Alkovo! Da je najlepših v Sloveniji. Ja, najlepši in najtežji. Kaj najtežji? Ja, največ vršinske razlike je sigurno tudi sama proga, ne, je dosti makedam, gozdne poti, ki je druge ni, no mogoče istarski ima še malo, tako da je definitivno najtežji. Še kakšen cilj v tej sezoni? Je ljubljanski maraton, v tem mesto. Oh! Si skozi vodo. Ja, v bistvu, dokaj nismo ločili, sem tega s pol maratonci. Sem
malo spodbujal še nekatere. Pa sem v bistvu drug del, ki pa zavijamo po svoje, sem pa sam tekel, no. Tam pa pol je bolj, se tudi proga malo bolj razgibana. Pol na koncu se zategne, ne? Spol, ko za 35 tam prijel še un klanc. Ni bilo več tiste sproščenosti. Nisem, se žlina itak zgine, ne. To je logično, sej. Čudno bi bilo, če bi bil svež po 35 km, ampak ni bilo panike, krčev, ni bilo nič. Kaj si napovedal v Sežani, da boš v Bovcu parlaufal? Parlaufal, da bom čim boljše. Čim boljši? Ja, čim boljše. Pa si računal, da priješ na stopničke? Sem računal med pet. In zdaj, tretje mesto? Tretje mesto pa... Je boljše? Ja, je super. Zelo zadovoljen. Do pieta, di Bovec. Do pieta, sì. È la quarta volta riuscì. Che vengo. È la seconda volta che vengo. Di vincere, sì. Sì, due minuti meglio. Due minuti? Meglio, sì, sono contenta, tanto contenta. Bravissima. Siete molto bravi, organizzata benissimo. Voi piccolo di nasce a passare. Però è la maratona più difficile in Slovenia. Molto difficile, molto, ma è la più bella, è bellissima. Allora ritornerai. Sicuro. Grazie. Odličen rezultat, dosežek. Po manj si trenirala zato, da boš lahko sledila Kazimiri, ne? Si dovolj natrenirana? Dala bom vse od sebe, ko bom z njo, da se prav veselim tega prav posebnega ljubljanskega maratona. Zato sem pa lahko tukaj si dala duška in uživala celo pot v tej turkizni barvi. Res mi je šlo dobro danes. Ja, pa... Še en izmed res super super... Ti paše senca zdaj? Tebe ne? Ja, ampak ti si 42 prelaufal zdaj. Je bila težka? Kar težka. Koliko si že prelaufal to? To? Ja. Vse maratone sem prelaufal. To se pravi vseh 8? 8, ja. Se nisi naveličal? Ne. Imam cilj, da bom 10, potem pa nehal. In potem boš nehal? In kaj boš delal v pol življenju? Bom laufal krajše razdalje. Naša dvakratna zmagovalka, Bovec maratona, odlična ultramaratonka. Najlepši maraton, vedno. Danes pa sploh taki pogoji, ki so bili danes, jih lahko sem zamišljamo. Drugače je pa to, Bovec je bil lansko leto moj zadnji maraton, pa leto se to moj prvi maraton. Imela sem 3 strukturo petnice. A ti si zaljubljena v Bovec? Ja, sem. Tako da, leto sem to izkoristila za kolesarjenje, ampak ne z navadnim kolesom, ampak s ponijem. Tako da sem bila tudi 5-krat v Sočiju s ponijem čez predel. Se zabavaš? Ja, zelo. Zdaj gre pa na pivo. Želimo se veselimi, ima tudi podporo! Indija! And of course, the best time, 3:40:33. Izboljšala je svoj rezultat last year 3:18:29 and this year 3:14:33. Skoraj za 4 minute je popravila dosežek. In si Jure Orečevec! Predstavnik Martina Savinča iz Slovenskega Tonca. Super rezultato, skoraj na rekordni bomo rekli za nekaj sekund. 2:43:34 njegov osebni najboljši dosežek Blitz Bovec maratona. Če nas prijmejo tudi učiteljice pa vzgojiteljice, vzgojitelje in tako. Izjava zmagovalke.
Hvala vsem partnerjem, generalnemu pokrovitelju Mine SIB in direktorju Mateju Klavori. Hvala občini Bovec, vsem partnerjem.